Sanjala si o vrtnicah rdečih, ki da sem jih v zapor poslal in poleg sporočilo dal, da pridem kmalu za teboj. Bile so sanje, draga moja, in vendar koliko resnice v njih. Vsak dan pošiljam vrtnice rdeče, pošiljam tebi kapljice krvi, iz mojega srca krvi rdeče, bolj od vrtnic. In v tvojem srcu naj ta kri, kot lep spomin na me živi. Tedaj, ko boš najbolj trpela, te bo v imenu mojem grela.